Najbolj smo vesela za res občinstvo in da smo tam na prvem mestu in to je nama najbolj važno. Gledalci oziroma bravci večera so vama tudi na internetu napovedali zmago. Sta jo tudi sama potihoma pričakovala? Dejansko smo letošnjo EMO šla veliko bolj premišljeno in z veliko manj pričakovanji kot lani. Lani so nama res napovedovali absolutno zmago in smo se tudi midva počutila kot neka novinca na takem festivalu. Mogoče smo bila malo prenagljena in smo res pričakovala zmago letos, da smo rekla, da ne, letos naj bo to neka zabava, pokazati svojo pesem. Konec koncu se recimo v ponedeljek začne najna pesem vrteti po vseh radijskih postajah in EMA je pač ena odlična propaganda, no? Da začneš svojo pesem vrteti oziroma pokazati Sloveniji. In mislim, da smo jo z odliko. Danes je tudi izgledalo, da sta v bistvu bolj uživala v tej angleški verziji. A je bilo res tako? Mislim, angleška verzija je bila kot izvirnik. Teda ptico smo priredili, oziroma ptica je bila priredba angleške verzije. Tako da, ja, mislim, če imaš že eno pesem od začetka v ušesu, se bolj počutiš pol, ker pač ti je najbolj domače. Kako pa v bistvu izgleda v Sloveniji življenje mladih glasbenikov, zvezdnika, sta tako rekoč? Nekateri pravijo, da znajo biti oboževalke nadležne, neposredne. Imata tudi sama takšne izkušnje? Mi dva živimo v kraju na severu Slovenije, ki je od Ljubljane oddaljena približno 2 ure. In to je, mislim, če skoraj vsak dan si v Ljubljani, je to kar naporno. No? In zdaj, mislim, ne počutimo se kot zvezdnika, niti približno. In tudi to, da so kakršne koli najstnice nadležne, je ne drži. Sama ena farsa, ki jo, ne vem, tisti, ki pravijo, da smo nadležni, ljudje, ki ga podpirajo, pač očitno ni pripravljen za tak posel. Medva si vedno rada vzamemo čas za vse in konec koncev se nama to povrne pri takih stvari, kot je bila danc. Da glasujejo za tebe, dejansko zapravijo nekaj denarja, zato ker pa so prepričani v tebe in v to, kar delaš in nikakor ni noben najstnik nadležen. No, zdaj v bistvu malo za šalo, malo za res, kot si že v bistvu sam povedal, prihajate iz Koroške in v zadnjem obdobju se v medijih pojavlja veliko ljudi, torej Korošcev. Imate morda kaj posebnega v zraku, ne vem. Eva Boto, Tina Maze, tudi Luka Basi, ki je vajen glasbeni kolega. Ustrajni smo ko hudič, Korošci. Dajte nam že avtocesto, orka dus. Če se možeš ti za neki 2 uri furat, da sploh lahko probaš neki, taj moraš biti res ustrajen, pa dobro v tem in pač, ne vem, velik bolj... Zato rabiš cesto. tretja razvojna os. Dajte nam jo. Please. Pa smo lahko celo življenje druga najemi, samo avtocesto nam dajte. Se bo ta tudi naslednje leto prijavila? Lani smo rekla, tudi vam. Lani smo rekla, ne. Pa itak smo se, a ne? Teda letos rečemo, ne? Pa ne. Teda si jo EMA 19. Bomo videli, no. Če bomo imeli pravo pesem in pravo zgodbo za to, se to drugo leto. Od mednarodne žirije si dobila 12 točk, si pričakovala? Ne, nisem pričakovala. Ampak sem pa bila toliko vesela, mislim, malo smo žalostni, ker nismo več dosegali, ker mislim, da je imela pesem potencial, ampak to, da sem dobila od mednarodne žirije 12 točk, mi tako veliko pomeni in bom zaspala tako lažje. Tudi pred finalom si dejala, da si v bistvu prvotno napisala pesem v angleščini in si potem zadnjo noč prevajala v slovenščino. Kako je potekal ta prevod? Usedla sem se dol in se povezala samo melodijo z glasbo in nekako probala začutiti, kako bi slovensko besedilo, kakšno slovensko besedilo bi pasal na to podlago, tako da v zelo kratkem času, no, sem mogla to napisati, ampak mislim, da se lepo zlije, da se besede lepo zlijejo samo melodijo, tudi v tem je bila zelo všeč nebo, tako da sem vesela, da je tako ratala. Že nekaj let ustvarjaš pod umetniškim imenom, kje si dobila idejo zanj in pa se je tvoj stil, odkar ustvarjaš pod tem imenom, kaj spremenil? Jaz ustvarjam pod umetniškim imenom Ina Šaj že kakšne 3 leta. To je predvsem zaradi tega, ker sem študirala tam glasbo in v eni znal izgovarjati mojega imena.
in je bilo mečkan lažje, da se pač tudi tam tudi znajo izgovoriti tujci moje ime. Kaj je bilo drugo vprašanje? Če se je tvoj stil kaj spremenil? Moj stil ne bi ravno rekla, da se je zaradi mene spremenil, ampak na splošno rasteš kot izvajalec in se tvoj stil avtomatsko pa je spreminja. No? Tako da se spreminja, ampak ne ravno zaradi mene. Kaj pa v prihodnje? Boš ustvarjala v Sloveniji, ostala v tujini? Jaz mislim, da zaenkrat bom kar ostala v tujini, no, ker so se mi tam lepe, veliko možnosti se mi je odprli tam, da še naprej ustvarjam, da še naprej pišem pesmi. Tudi sam stil glasbe sem danes videla na festivalu, da pač tukaj v Sloveniji še mogoče ni, kako bi temu rekla, mogoče še ni to za slovenski trg. Tako da v tujini pa imam verjetno več možnosti, no, za kar koli, tako da bom kar še ostala v tujini. Sem pa velikrat tukaj v Sloveniji, no, vsak mesec, dva meseca prihajam domov, tukaj imam družino, prijatelje, z veseljem se vračam sem, ker je res lepo in mislim, da ko bom enkrat izkusila vse te tujino in vse to, se bom vrnala lepo nazaj domov, ker tukaj je najlepše. Boš morda še kdaj sodelovala na EMI? Prej sem v enem intervjuju tako na hitrico rekla ne, ker mislim, tako velike energije gre za tako stvar, sem pa hvaležna srca, da sem lahko nastopala na takem festivalu. Nikoli ne reci nikoli, ampak zaenkrat mislim, da nekaj časa še ne bom, no. So solze obrisane? Jo. A se že kaj vidi? Ne. Skratka, kako je bilo prejšnjo soboto, ko se po pričakovanjih, ne po pričakovanjih, pričakovalo se je, da se boš uvrstila, ne, po napovedih iz tujine, po napovedih iz slovenskih teh lestvic. Kako si se počutila, no? Ko si izvedela? Ja, če čisto iskreno povem, valjda sem bila razočarana, ne? Ker, ampak jaz vedno pravim, da se vse zgodi z razlogom. Za mene je bila čudovita izkušnja. Najbolj pa je tako pomembno, da so pomeni te odzivi, se pravi, gledalci oziroma poslušalci. Tako da v bistvu, jaz sem zelo ponosna na svoj izdelek. Kratke vse imamo videospot in kaj naj povem, jaz sem zelo vesela za Lejo Sir, da je zmagala, ker je res srčica, tudi za Bikul, mislim, Bikul sta itak moja dva, ne? Tako da, glej, nikoli se ne ve prijemi, je pa v bistvu res, da imam ful rada te festivale, emo še predvsem, ker mi je ful fajn ta proces ustvarjanja nastopa, se pravi, da zbiraš sceno, koreografijo, da si zbiraš outfite, blablabla, to vse, to mi je ful všeč, tako da. Pa tisti adrenalin, ne? Mm-hmm. Ko čakaš na stop, sicer danes je bil tudi adrenalin, ko sem čakala na stop na Biku, ko sem čakala na nastop, zdaj gledam, kot da bi bila pjala, pa nisem. Ko čakam na stop na Biku, pa tudi, ko so bili rezultati, ne, sem bila vseeno malo nervozna, tako da ja. Mislim, logično je, če sem itak, smo itak glasbena družina, ne? Lansko leto si se predstavila skladbo Vse, letos se skladba Uspavanka, dejala si, da je skladba pravzaprav namenjena tvoji materi, skupaj s sestro, ne, ki je bila tudi back vokal, ja. Sta jo v bistvu simbolno posvetila to pesem, se pravi, to je bila pesem, ki vama jo je pela, ko sta bila majhni deklici, a ne? Sicer ni točno dobesedno ta pesem, ne? Veš, ponavadi vsakemu mama poje neko uspavanko, ki jo je pač poslušal, oziroma ki mu je pela, pač ko je bil mali, ne? In nama je eno drugo, ne, ampak pač hotela sem s to pesmo sporočiti, da se naj vsak spomni na tisti občutek iz otroštva, tisto čustvo, tista čista ljubezen, brezpogojna ljubezen, materinska, ne, tak da, ja, in moja sestra je bila vekica, to pa je bilo še najlepše, veš kako je to fajn, ne, ko imaš familijo za sabo, se je ni videla, ampak vseeno, ne, mislim, da je ona bila bolj v tem adrenalinu kot jaz, ne, ker je bilo to prvi za njo, sicer je moja vekica v bandu, ampak vseeno je bil prvi taki festivalski nastop, tak da, ja, Evica, I love you. You love Lea tu, namreč bili ste skupaj na Evrovizijskem odru leta 2014, ne, ko ste bili back vokalistki od Tinkare Kovač. Kaj namenjaš, katere besede namenjaš Leji nocoj? Lea, ti si taka srčica, jaz govorim za njo. Lea, ti si taka srčica, jaz ti tak privoščim tole zmago. Zato, ker si tak fucking čudovita punca, taka neobremenjena, netekmovalna, borite, kaj si drugi misli o tebi in to je to, priješ na oder, rasturaš svojo karizmo, svojim pogledom in predvsem z njeno svojo simpatičnostjo. Lea, jaz te imam tak rada in joj, koma čakam te vidim na portugalskem na odru. In mogoče še za nazadnje, Ema, je končana zgodba ali te bomo še kdaj lahko videli na Emi? Kaj ocenjuješ? Seveda bomo se lahko videli. Mislim, včasih če doživiš kako poraz, ne, si v tistem drugi rečeš, zdaj pa nikoli več. Ne, zakaj? V bistvu, Ema je ful fajna zadeva drugače. Sem, kot sem prej rekla,
ful mi je še ta proces potekanja Emene, da se pripraviš na nastop, vse te stvari, ki so pač zraven in ne, mogoče pa mi kdaj uspe, ne? Če ne bom probala, ne bom nikoli vedela. Lika, srečno še naprej. Hvala vam.